Berti. Cesarjevemu konju so izdelali zlate podkve. Vsi so si bili edini, da je to pravšnja nagrada za zvesto službo. Vsi razen nekega hrošča, ki je tudi živel v cesarskem hlevu. Ej, kovač, tukaj sem. Da, gospod Berti. In kje so zlati čevli zame? Za mojo predano službo? Toda, prijatelj mali, zlati čevli bi bili za vaše male nožice pretežki. Ha, hočeš reči, da nisem dovolj pomemben in zato ne dobim ničesar? Mar ni tako? Zavzemi se za nas, hrošče! Zahtevamo svoje pravice! No, kaj pomeni to razburjenje? Kdo zganja kraval? To je spet vaš fant, gospa. Pri kovaču terja svojo pravico. Vidiš, mati, zlati čevli za tisto ošabno staro mulo? Zame pa ni česar. Kaj takega? Kako tipično. Spet delajo razlike med majhnimi in velikimi. Povej jim svoje, ljubček. Ne pusti se jim. Ne bom se pustil, mati. Samo glej me. No, kovač, kaj imaš povedati v svojo obrambo? Saj vas slišim, gospod Berti. A ta čudoviti bojni konj je našega cesarja nosil v bitkah? Tolikokrat mu je rešil življenje. Ja, sej vemo. A to je samo vprašanje priložnosti, mar ne? Kaj? Mati, povej jim. So mene kdaj povabili na bojni pohod s cesarjem? Nikoli, dragec. A če bi te povabili, bi vse kakor šel. Z veseljem. In tudi vrnil bi se kot general. No, vidiš! Nikoli nisem dobil priložnosti. Prezrli so me. Tako kot zdaj pri zlatih čevljih. To je sramotno in nepravično. Kako si drznete posmehovati mojemu fantu? In to le zato, ker zahteva enake pravice kot konj. Oprostite nam, gospa, saj je, smo hrošč. Ne obupaj, ljubček. Prav toliko si pomemben kot oni. No, vsaj zam. To mi ne prinese zlatih čevljev, mar ne? Kar sprijazni se s tem, bratec. Kakorkoli obrneš, konji bodo vedno daleč pred nami, navadnimi hrošči. Morda to velja zate. Jaz pa sem vreden 10-krat več od tistih prežvekovalcev korenja in to bom dokazal. A res? Kako? Počel bom, kar počno konji. Šel bom v širni svet in se vrnil kot pomembnež. seveda. In kako dolgo bo to trajalo? Vrnem se, še preden ga podkujejo. In potem mu pokažem. Vsem vam pokažem. Žuželka neumna. No, prav. Pa stavimo. Kaj pravite? No, ljubček. Dobro veš, da igr na srečo ne odobravam. 10 gnojnih kroglic stavim, da bom ob vrnitvi pomembnejši od konja. Saj to je pravo bogatstvo. Še posebej, ker zastavljaš mojo celotno zalogo gnojnih kroglic. Ne skrbi, mati. Ko si prepričan v zmago, to ni več igra na srečo, mar ne? Dobra roba. Vdihni ta von. Kako? Boste stavili z mano ali ne? Velja. Odlično. Vrnem se, še preden konju nataknejo zadnjo potkev. Oh, sin nikar, ne moreš me pustiti čisto same. Žal mi je, mati, a Berti mora storiti, kar pač mora storiti. Nima šans. Gnojne kroglice so že naše. Tiho, kaj pa vi, mala golazen, veste v pogumu? Ne meni se zanje, ljubček, prosim. Ostani doma pri meni, pripravila bom sveže slamice. Prepozno je za grizlanje slamic, mama. Tako, z Bogom, odhajam. Kdo ve,
Morda se vrnem tako pomemben, da bo moral celo cesar poklekniti pred mano. No tako, zdaj pa gre. Sploh ne bo zadel okna. No, zdaj pa bo. No, pa? Gremo! Moj ljubi sin, izginil je. Prav lep dober dan, gospod. Dobrodošli v našem čudovitem dišečem vrtu. Tole da diši. Potem še niste vohale gnojav cesarskih hlevih. Tistemu se pravi dišava. Bi se moral danes zabubiti, samo še to vprašanje mi roji po glavi. Poslušaj, samo eno vprašanje je pomembno. Zakaj? Zakaj dobi cesarjev konj zlate podkve, jaz pa nobene časti? Dobri gospod, tukaj na kmetih ne vemo prav dosti o... zlatu. Ali podkvah, o časti pa veliko. Jaz, denimo, bom kmalu počaščen. Ti, kdo bi pa tebe počastil? O, to je velika čast. Zaspal bom v zapredku, ko pa se zbudim, bom čudovit metulj, ki bo poletel v daljavo. Pa kaj še? Rad bi videl tvojo lepoto, ti mala zvijava stvarca. In res bi te rad videl leteti. Ta pa je poln sebe. Pa le pozdraviti smo ga hoteli v vrtu. Pustimo ga pri miru. Ja, ne dajmo mu priložnosti, da bi žalil naša čustva. Ha, oprostite! Govori se, da doma gori. Veliko otrok je treba rešiti. Oditi moramo. Ne v desanci. Kmetavzari niso niti pokleknili pred mano. Jim že pokažem. Praviš, da lahko letiš? Ha, če bi res rada videla letenje, potem si oglej tole. Kje je moja mamica, ko jo potrebujem? Obošček moj. Upam, da se kmalu vrne. Seveda se vrne, gospa. A bojim se, da veliko pozneje, kot bodo konju nataknili zadnjo potkev. In potem bodo vse kroglice naše. Mar ni čudovito, draga? Božansko, Friderik. Idealno podnebje za naju. Podnebje? Temu praviš podnebje? V cesarskih hlevih temu rečemo moča, ki je povrhu še nezdrava, pa še ozebline lahko dobiš. Nismo se še srečali, gospod. Po vaših opazkah bi menil, da imate cesarske zveze. No ja, prav zares. Sem hrošč iz cesarskih hlevov. Cesarju služim dlje kot... No, že zelo dolgo. Zato ne prenesem, kar se mi je zgodilo. Se je kaj zgodilo? Res? Moje zlate čevlje so dali cesarjevemu konju. Si lahko predstavljata. Bojni kon ima torej vaše čevlje. Smem vprašati, katero številko čevljev nosite? Kaj tebi mar moja številka? Misliš, da lahko samo zato, ker si velik, zaničuješ nas, manjša bitja. Teslo podeželsko.
Kako nevljudno! Ne zanima me, odkot prihajate, gospod Hrošč. A s takim vedenjem si tukaj ne boste pridobili prijateljev. Da, odidite preden vas, kaj pa vem, pojeva na primer. Pojesta, kaj? Kaj pa vidva vesta o življenju v cesarskih hlevih? Ničesar! Nihče me ne ceni! Ojej, ojej, kako dolgo ga že ni. Dovolj dolgo, da so konju namestili že drugo potkov. Moj ljubi fant, prosim, varno se vrni. In hitro, vsi moji prihranki so v nevarnosti. Ne morem razumeti. Kaže, da me tu nihče ne ceni. Pa čeprav jim povem, odkot prihajam. Je kdo tam? Tu je še nekdo. Morda se moram bolj pretvarjati, da smo enakovredni. More biti potem spoznajo, kako pomemben sem. Ojej, ubogi popotnik, izgubljen v nalivu. Dobar dan, gospa. Mokro vreme imate v teh krajih. Stopite, dež bo kmalu ponehal. Ha, že deluje. Kako sem bister. Dovolite, da vam predstavim svoje tri hčere. Hrošč cesarskih hlevov vam je na uslugo, moje dame. Takšne lepote še nisem videl, odkar sem zapustil dvor našega velikega cesarja. Hočete reči, plemeniti gospod, da poznate našega cesarja? Točno tako, gospa. Prav zdaj sem na tajni misiji za njegovo cesarsko veličanstvo. Da, moje dame. In ko se vrnem, me počasti z zlatimi čeveljci, ki jih bo izdelal dvorni draguljar. Zlati čeveljci? Čudovita! Povejte, dragi gospod, koliko solz je potočila vaša ljubka žena, ko ste zapustili dvor? Seje nimam, gospa. Tajni agentje moramo biti prosti vseh družinskih vezi. Izvrstno. Potem tako izberite ženo. Moje hčere so čisto noro zaljubljene v vas. Počasi, moje dame. Vse je tako nepričakovano. To vsem preprosto je. Izmed mojih srčic lahko zasnubite tisto, ki vam je najbolj všeč. Zasnubim? Ampak gospa... Že vaše prijazno gostoljubje. Malenkost, sicer pa boste tako kmalu član družine. Poroka se obeta. Ampak gospa, v takšnih okoliščinah noben gospod ne bi niti pomislil na poroko. S katero od teh čudovitih dam, če ne bi bil videti kot iz škatlice. Zato, gospa, se moram po popotovanju v nevihti urediti. Smem uporabiti vašo toaleto za gospode? Ne. Res sem hotel, da me spoštujejo kot pomembneža. Ampak toliko pa spet nisem hotel. Dovolj, grem. Sicer pa moram dobiti stavo. Kako neumna bitja. Toliko o tem, da bi bili enakovredni. No, kaj takega. Še boljši sem, kot sem mislil. Tole je videti kot Afrika. Je že kdaj kak hrošč odpotoval tako daleč?
po takšnem potovanju. Ja, si zaslužim dremež. Dovolj je še časa, da dobim stavo. Gospa, kar takoj nam lahko izročite gnojne kroglice. Nikoli se ne bo vrnil. Ampak ne razumem. Le kaj ga je zadržalo? Morda ga zlati čevlji žulijo, pa je zato bolj počasen. Potko številka tri, fanta. Še malo pa se bomo valjali v gnoju. Berti pa je medtem živo sanjal o velikanski slavi. Pa te imam. Hej, hej, izpusti me, nasilnež. Odlično, veliki debil, ravno tak, kot ga rabim. In za vsak primer, če bi hotel odleteti... Bodi miren, kapitan. Da te pritvrstim na most tvoje ladje. Ne tako tesno, zadušil se bom. Dovolj trdo, da boš stal na mestu. A dovolj ohlapno, da boš lahko pomahal v slovo. Ne, ne! Reši me! Nisem hodil na morje. Cesar me že išče. Njegovo jezo ti boš na koho stvarite. Erik, večer je na mizi. Že grem, mami. Erik, tvojo večerjo bom vrgla psu. Tipično. Pa toliko časa sem porabil za izdelavo te čudovite ladje. Že v redu. Ribje palčke, moje najljubše. Zlobni otrok, upam, da mati tebe vrže psu. Za vse je kriv tisti konj, ki mi je ukradil moje zlate čevlje. Ko bo tale potkal na red, bo ves njegov gnoj naš. Prosim, kmalu se vrni domov, moj mali obošček. Dobar dan, gospod. Kaj ni prečudovit dan za plovbo, mar ne? Je že bilo bolje. Zavedaj se, da sem bil nekoč vodja hrošča v cesarskih levih. A tako? No, to se pa zgodi, kade prevzameš preveč pomembnih obveznosti. Vrni se, pomagaj, niti sanja se ti ne, da sem veliki raziskovalec in to veliko večji kot tisto cesarjevo kljuse. Apahnili so me na divji ocean. Rešitve pa od nikoder. In preostalih levskih hrošči najbrž prav zdaj valijo materine gnojne kroglice. Huje ne bi moglo biti. Ne, pravkar je postalo huje. Velikanski slab. Čakaj. Še zadnje upanje. Morda pa me reši moja posebna moč, da lahko jem slamico. Svoboda, prost sem, le moja krila ne. Že spet. Tisti deček je pa res grozovit. Nenehno takole muči nemočna mala bitja, kot si ti. Še vedno sem tu. In še vedno sem jaz. Takole, hrošček, svobodno odleti, če še moraš. Predvsem pa se izogibaj tistega Erika, če se le da. Sem neuničljiv! Hrošč, ki ga ne more nihče premagati!
Vendar previdno, Berti. Ušel si z ladje, a zašel v vetrič, čeprav je tole bolj nasprotni veter. Ne bom tratil dragocene energije, ker počakal bom, kam me bo odneslo. Žuželke bedne! Moj ubogi Berti je v strašanski nevarnosti. Vi mali grozoviteži pa mislite samo na moje gnojne kroglice. Kje pa sem? Saj to so cesarski hlevi! In konj je pod mano! Mati! Mati! Vrnil sem se! Vedel sem, da me cesar ni hotel razžaliti. Zlati čeveljci so bili ves čas namenjeni meni. Moj otročiček! Ne! Na konju je! In vrnil se je prej, preden so ga podkovali. Cesar je dal konju zlati čevlje zato, ker ga bom jezdil. Čas pripada meni. Poglejte, kako je pomemben. Jezdil bo cesarjevega konja. Konj je dobil zlate čevlje, da meni ne bo treba hoditi peš po mojih dragocenih nogah. Tako, konj, kar nosi me na okoli, kajti zdaj sem jaz gospodar. Poglej, mati, konj je pod mano. Odlično, ljubček, vedela sem, da zmoreš. No, poglejte vi, hrošči, stavo sem dobil. Dolgujete mi 10 gnojnih kroglic. Celo večnost bo trajalo, preden jih toliko naredimo. In njegovemu hvalisanju ne bo konca. Celih 10 gnojnih kroglic. Bogat sem. Ne! Samo, če se boš prej izvlekel izpod sedla. Tako je, če ti stvari zrastejo čez glavo. Ne bi morali povedati njegovi materi. Kako sem ponosna, da je moj Berti končno prodrl v svet, kamor tudi sodi. Ne, nikar ji ne pokvarimo tega trenutka. Ej, kdo je ugasnil luč? Kaj se dogaja? Sploh veste, kdo sem? Ko cesar izve za tole, boste v globoki kaši. Berti se je torej odpravil iskat priznanje, kakršno je menil, da mu gre. Nisem pa prepričan, če si je sploh kdaj mislil, kako blizu bo svojemu ljubljenemu cesarju. Kaj pomeni to čudno cviljenje? Marš kriple konjsko sedlo? Ne, prav razločno slišim nekakšen čuden cvilež. Če boste kdaj sanjarila, kako bi bilo velik in pomemben sedeti visoko v sedlu, pozor. Utegne se zgoditi, da vama kdo, ki je še večji, povzroči hud glavobol. Počil je lonec in pravljice je konec. Produkcija sinhronizacije Studio Ritem. Thank you.